kajti vsi, ki se dajo voditi Božjemu duhu, so Božji sinovi. Rimljanom 8:14. Misel. Predstavljajte si pijanega voznika ali otroka, ki vozi avto z veliko hitrostjo. To so scenariji, ki bodo prinesli uničenje, bolečino in smrt. Ni težko predvideti možnih ali katastrofalnih posledic za to vozilo in za vse v njem in okoli njega. Na enak način mnogi vozijo svoja življenja, ne vedoč, kaj počnejo. Sprejmajo odločitve, ne da bi se kdaj posvetovali z Gospodom, in ko pride do nesreče, kot mali otroci krivijo stvarnika. Na žalost, daleč od Boga, nismo sposobni voditi svojega življenja. Samo Bog ima nadzor nad vsemi stvarmi. Voditi nas mora Božji duh, da smo lahko njegovi otroci in tako varno vodeni na tej poti. Vemo, da imamo kasko za varovanje, če Bog vodi naša življenja. Tudi v primeru nesreče bo z nami, da nas obnovi, nam povrne in nas zaščiti. Privilegij je vedeti, da se je Bog postavil za našega očeta in nas želi voditi, varovati in učiti. Kdo vodi in usmerja vaše življenje? Analizirajte in prepoznajte, kdo resnično obvladuje vaše življenje. Dobro si oglejte poti, po katerih ste hodili. Morda nakazujejo, kdo dejansko vodi vaše življenje. Molite in prosite Boga, naj bo vaš oče in vas vsak dan vodi po Svetem duhu. Sveto pismo je vaš GPS. Poskušajte ga vsak dan bolj spoznavati. V njem boste našli potrebne koordinate za izpolnjevanje Božje volje. Molitev. Ljubljeni Jezus, velikokrat sem prevzel nadzor nad svojim življenjem in ignoriral tvoje nasvete in navodila. Odpusti mi. Vem, da sem veliko odločitev, ki so mi prinesle bolečino, sprejel, ne da bi se kdaj posvetoval s tabo ali počakal na tvoje navodila. Velikokrat sem, soočen s potrebami in bolečino, krivil Gospoda, čeprav sem vedel, da navodilo ni prišlo od Gospoda. Prosim, da me od danes vodiš svojim duhom, da hodim in prehodim to pot. Vem, da imaš kot ljubeč in skrben oče najboljše za moje življenje in za mojo družino. Hvala za tvojo današnjo dobroto, ki me spominja, da sem Božji otrok. Izjavljam, da zaupam vate, Gospod, moj ljubljeni oče. Molim v Jezusovem imenu. Amen.